Samoglasniki ali vokali so vsi zveneči, ker jih tvorimo z usti in istočasno so tudi enoglasniški. Samoglasniki so nosilci zlogov v besedi. To pomeni, da kolikor je v besedi samoglasnikov, toliko zložna beseda je. Značilno za samoglasnika je tudi, da so nekateri naglašeni, drugi niso naglašeni. Mesto naglašenega samoglasnika zaznamujejo naglasna znamenja. Če pogledamo, katera naglasna znamenja poznamo. Najprej je ostrivec. Ostrivec nam zaznamuje mesto naglasa, istočasno tudi dolžino naglašenega samoglasnika. Z ostrivcem je lahko naglašenih vseh 8 fonemov oziroma 5 samoglasnikov. Drugo naglasno znamenje je strešica. Strešica prav tako zaznamuje mesto naglasa in dolžino samoglasnika. Strešico pa lahko zaznamujemo samo E in O in istočasno strešica določa tudi širino E-jevskih in O-jevskih glasov. In še krativec. Krativec nam zaznamuje mesto naglasa in tudi krečino samoglasnika in krativec prav tako lahko stoji na vseh vokalih. Poleg tega pa glede na trajanje samoglasnike ločimo na dolge in kratke. O tem še nekaj več nekoliko kasneje. V slovenščini imamo za 5 črk 8 samoglasnikov ali fonemov, tudi glasnikov. Glasnik ali fonem je tisti glas, ki spremeni pomen besede. Vseh 8 glasnikov oziroma fonemov je zbranih v tako imenovanem samoglasniškem trikotniku. Med vokali ločimo sprednje visoke, to je ijevski glas, potem še vedno sprednje zadnje glasove, to je ujevski glas. Sledi srednji visoki, ejevski glas, temu pač ustreza O, ki ga izgovorimo zadaj. Potem neutralen glas je polglasnik. Ta ni ne visok, ne nizek. Zatem imamo široka E in O. Zdaj E lahko zaznamujemo z dvema glasoma ali E z strešico ali pa ta epsilon. S tem, da je spet E izgovorjen nekoliko bolj spredaj, O pa zadaj. Najnižji glas je A. A je tudi tisti glas, ki je seveda najbolj nevtralen in je postavljen na sredino samoglasniškega trikotnika. Na drugi strani govorimo o tako imenovanih soglasnikih. Soglasniki soglasnike imenujemo tudi konzonanti. Zanje pa je značilno, da jih delimo v dve skupini. To so zvočniki in nezvočniki. Kot za vsak jezik je tudi za slovenščino značilno, da se besede naglašujejo. Ločimo dve vrsti naglasov. Prvi naglas je jakostni, drugi tonemski. Za jakostni naglas je značilno, da se naglašeni samoglasnik izgovori močneje kot nenaglašeni. Tega naglasa pa se naučimo skupaj z besedo. Tako, da naglas v slovenščini torej ni predvidljiv, kot na primer v nekaterih drugih jezikih. Tonemski naglas pa je naglas, pri katerem samoglasnike poleg tega, da jih naglasimo nekoliko močneje, naglašamo tudi višje ali nižje. S tem
govorci poznajo ta naglas in ločijo, torej govorci, ki poznajo ta naglas, ločijo pomene besed. Naprimer, vile, vile in tako naprej. Tonemski naglas poznajo predvsem narečja, to so nekatera gorenjska, dolenjska in koroška narečja. Glede na naglas pa poznamo naglašene in nenaglašene besede. In besede, ki so naglašene, imenujemo naglasnice in tiste, ki niso naglašene, so breznaglasnice. Naglasnice so lahko naglašene na enem mestu, zato rečemo enonaglasnice, lahko so naglašene na večih mestih, torej so večnaglasnice. Enonaglasnice so lahko eno ali več zložne besede, naprimer ponedeljek, koča, les in tako naprej. Večnaglasnice pa so vedno več zložne besede. Zato so tudi večkrat naglašene lahko. Tukaj govorimo predvsem o sestavljenkah ali zloženkah, naprimer prababica, podpredsednik, nadučitelj, avtocesta in tako naprej. V skupino breznaglasnic pa štejemo veznike, predloge, oblike glagola biti in naslonske oblike osebnih zaimkov. Po trajanju so samoglasniki dolgi, kar pomeni, da izgovor naglašenega samoglasnika traja daljši čas. Naglašeni pa so z ostrivcem ali strešico. Dolgi so lahko vsi samoglasniki v samoglasniškem trikotniku, razen polglasnika. Kratko naglašeni samoglasniki so tisti, katerih naglas traja daljši čas oziroma katerih govor seveda traja krajši čas, označeni so s krativcem. To so lahko vsi samoglasniki v samoglasniškem trikotniku, razen širokega E in O. In še nekaj o polglasniku. Polglasnik je tisti vokal, ki nam včasih dela največ težav. In še nekaj pravil, da bomo vedeli, kdaj ga bomo našli v posameznih besedah. Prvo pravilo, če samoglasnik izgovora izgine ali se vrine, naprimer pes, psa, ker je v prvem primeru torej ta E iz usklanjatvi izginil, potem na tem mestu vemo, da imamo polglasnik. Ali hiter, hitra. Ali okna, oken. Tukaj se je torej polglasnik urinil. Drugo pravilo, če se med soglasnikov podstavi vrine samoglasnik ali pa se pojavi A. Torej, da bo to nekoliko lažje razumljivo, pismo, pisemski, torej med SM smo vrinili E, pisemski, torej vemo, da je ta E polglasnik. Ali pes, pasi, torej E se zamenja z A-jem. Tenek, tanjši in tako naprej. Torej, veliko krat se polglasnik pojavi tudi v tistih besedah, ki imajo pripono ec, vendar pa ne vedno. Torej, takrat, ko besedo sklanjamo in nam potem E izgine, recimo kosec, kosca, pisec, pisca in tako naprej. Bi pa imeli v kakšnem primeru tudi lahko besedo na ec, pa se potem tam ta ec ne bi, pa bi se obdržal. Potem polglasnik najdemo tudi pred R, ki ni ob samoglasniku. Torej rjav, trd, krt, prt. Torej tukaj vidimo, da R nima ob sebi nobenega samoglasnika. Nekatere besede, v katerih najdemo polglasnik, si moramo kar zapomniti. Naprimer pečka, čebela, dež in tako naprej.
In še zadnje pravilo, namesto neobstoječega polglasnika se pred j lahko vriva i. Recimo ladja, ladi ali ladijski, torej med d j vidimo, da se vrine i, ali okolje, okoli. Včasih pa je pred v namesto polglasnika lahko o. Recimo Litva in litovski, a ne? Med t v, torej pred v, smo rekli, da se lahko vrine o. Litovski.